Ja, moram reči, da Zveza nam je nekako zadala eno neobvezno domačo nalogo, da društva tudi na svojem področju delovanja na nek način obeležimo ta jubilej. Mi smo se odločili za predstavo učencev osnovne šole Dragotin Kete, to je šola s prilagojenim programom. Predstavi nastopajo skoraj vsi učenci in tudi učitelji šole. Zgodbo je napisala njihova učiteljica, gospa Heda Kastelic. Na šoli imajo tudi take talente, da so potem to predstavo uglasbili in danes jo bomo videli. Naslov predstave pa je Potuj z menoj. Med njimi so tudi naši člani. Člani našega društva so v oddelku vzgoje in izobraževanja, ker poteka poseben program izobraževanja. Mi se tudi bližamo enemu jubileju in sicer v naslednjem letu praznujemo 40-letnico našega delovanja. Delujemo na področju mestne občine Novo mesto, potem občin Žužemberk, Dolenjske Toplice, Straža, Šmarješke Toplice, Škocjan in Mirna Peč. In še Šentjernej seveda. Imamo 218 članov. Članstvo se spreminja, seveda, ker starejši umirajo, vedno več je pa tudi mlajših članov. Imamo tudi zelo mlade člane, najmlajši trenutno zdaj leto pa pol. Naše delovanje je namenjeno tako osebam z motnjami v duševnem razvoju, kot tudi njihovim družinam. Tudi naši programi so temu prilagojeni. Nekateri programi so samo za osebe z motnjo, drugi pa družinski programi. Imamo izobraževalne programe za družine. Potem preko Zveze Sožitje potekajo programi vseživljenjskega učenja, ki so namenjeni samo osebam z motnjami v duševnem razvoju. Potem imamo rekreativne programe, to je tečaj plavanja, rekreacija, pohode in pa združevalne programe. To so naš vsakoletni tradicionalni piknik v juniju mesecu in pa prednovoletno srečanje v decembru. Spoštovano občinstvo, vsem skupaj želim en lep dober dan. Namen današnjega dne je obeležitev 50-letnice naše Zveze Sožitje. Novomeško društvo je eno od 52 društev, kolikor jih je v Sloveniji, mislim na društva Sožitje. No in vsi delujemo pod okriljem Zveze Sožitje. Jaz bi lahko rekla, da je Zveza ena naša mama. In ta naša mama nam je že v lanskem letu dala eno neobvezno domačo nalogo, da tudi društva na svojem območju na nek način obeležimo ta jubilej. Mi smo se odločili, da ta jubilej obeležimo s predstavo učencev in učiteljev osnovne šole Dragotin Kete. Pozdravljeni, naj se vam predstavim. Yeah.
čudovita, samo ljudje postajajo nekam čudni, zapirajo se vase, nimajo časa drug za drugega, še svojih otrok pogosto ne razumejo, otroci so pa večkrat osamljeni in žalostni. Moram jim pomagati, moram! Porcelana. Da vidim, kakšen je tokrat tvoj zmaj.